Gre za to, da tiste države, ki smo tako imenovane neto prejemnice, ki dobimo več, kot vplačamo, nam je v interesu, da bi se to dvignilo, kajti potem bi tudi kakšen nemški ali pa nizozemski, avstrijski evro končal v Sloveniji. Medtem ko te največje neto plačnice, kot so Nizozemska, Avstrija, Švedska, Finska, nasprotujejo povečanju. Tako da tu je pričakovati še precej veliko bitko in zelo jasno je, da tu včasih celo kdo malce preveč gleda samo svoje koristi, ne pa cele evropske zgodbe.